Če tole ne bo eden najtežjih prispevkov v zgodovini volana, pol pa res ne vem. Pa ne najtežji za pripraviti ali pa posneti, najtežji po skupni masi vozil. Tukaj le ob meni je 5 pikapov, na vsakega od njih bomo naložili približno tono tovora, bomo pazili, da ne bomo presegali skupne dovoljene mase, potem bomo pa naredili en primerjalni test. Zmagovalca pa ne bo, ker so si med seboj preveč različni. In tokrat smo za pomoč prosili gasilsko reševalno službo Kranj, so nam posodili protipoplavne vreče, da bomo z njimi obremenili avtomobile, ker gremo zdaj takoj na testno vožnjo. Posodili, ja, nalagam pa jaz. Kaj pa jaz vem, kaj je 5 ton. Še dobro, da sem se pri tem raportu že trikrat zmotil, tako da... Z vsemi vozili gremo naenkrat na pot in sicer iz Kranja mimo Železnikov, Koče Rovtarice, Laškega Rovta in Bohinjske Češnjice, pa do Bohinjske Bistrice, Bleda, Radovljice in nazaj v Kranj. Dobrih 100 km in okrog 2 uri bomo potrebovali za eno takšno pot, odpeljali bomo pa 2. Najprej z vsemi 5 vozili natovorjenimi z okoli 600 kg, potem pa še s praznimi. V bistvu nas zanima, koliko se poslabšajo vozne lastnosti, kako močno se posede vozilo, ko nanj pade tako težak tovor. Mimogrede, na vsa vozila smo dali okrog 600 kg vreč in zanima nas tudi, koliko je večja poraba. Veliko ljudi poltovornjake namreč vozi privat, ker so porabna in nastopaška vozila, sploh kakšen Ranger Raptor, nekateri pa jih dejansko potrebujete za delo in zato je fajn vedeti, kateri je najbolj robusten, kateri je cenovno ugoden, kateri je najbolj delovno odporen in tako naprej. 5 imamo, kot sem rekel, Ford nam je posodil kar 2 Rangerja, tale je navadni, mislim, ni Raptor, dolg je 5,37 metra in odvisno od opreme v različici z dvojno kabino lahko na hrbtu nosi do 1067 kg tovora. Zdaj ima na hrbtu okrog 600 kg tovora, pa še mojih 54 kg štejemo zraven. No, od 47 830 evrov je na voljo naprej, 2-literski EcoBlue motor ima lahko 125 ali pa 151 kW moči, to je 170 oziroma 205 konjičkov v tem primeru. No, potem je pa na voljo še 3-literski 6-valjni turbo dizel 177 kW moči, to je pa 240 konjičkov. Evo, na zaslonu imate še ostale številke, mere kesona, vstopne, prehodne in izstopne kote, da ne naštevam vsega skupaj in da si jih v bistvu lahko zapišete pa primerjate še z ostalimi. Oziroma, jih lahko najdete tudi na volan.si, če zdaj le nimate nobenega svinčnika pri sebi. A, mogoče še 2 pomembna podatka. 80 cm je lahko globoka voda, skozi katero brede in točno takšen je odstal oddaljen 23,5 cm. Manj delovno nastrojen in občutno bolj nastopaški je pa Ranger Raptor. Saj 72 160 evrov vas bo stal, zato ga najbrž ne boste mučili po gozdnih vlakah, čeprav je terensko tako zmogljiv, da zmore vse. Lahko vzamete takšnega z 2-literskim turbodizelskim motorjem, takšnega ima zdaj navaden Ranger, ali pa s takšnim 3-literskim turbobencinskim 6-valjnikom. Oja! Poraba bo greto sicer spravljal jok, ampak ne zato. Motor je fantastičen in se dobro dere. Nosilnost je tukaj samo 611 kg, ker tole vse ni delovni stroj, zadaj tudi ni listnetih vzmeti, ampak bolj klasične vijačne, zato je v bistvu bolj udoben od vseh ostalih. Ker se bo navadni Ranger že malo utapljal, bo tale še veselo bredu po vodi, ker je lahko v tem primeru globoka 85 cm, no od tale oddaljen pa 26,6 cm. Evo, en krog je za nami, pa mogoče en tak zanimiv podatek. Merimo tudi, koliko se vozila posedejo, ko jih obremenimo. Pomerili smo razdaljo med vrhom blatnika in vrhom zadnje gume, pa potem še sprednje. Največ se je zadaj posedel Raptor in sicer za 12 cm, najmanj pa Amarok za 5 cm. In v povprečju so se tudi ustalile za kakšnih 6 ali pa največ 7. Spredaj pa so se dvignili samo za centimeter oziroma 2. Seveda se obremenitev pozna tudi pri voznih lastnostih, ampak o tem več pozneje, ko zaključimo še z drugo vožnjo. Pa ne mislim samo pri tem, da je avto pač zdaj težji in da slabše pospešuje, v ovinkih je pa bolj okoren. Ta obremenitev se pozna v bistvu tudi pri tem, da je razbremenjen sprednji del, ker je obtežen zadek in zato je krmiljenje drugačno, predvsem bolj lahkotno in manj komunikativno. Ok, gas naprej.
Namen našega testa je, da razkrijemo, kakšne so lastnosti teh poltovornjakov, kako se obnašajo na terenu, naloženi in tudi prazni, ker mnogo voznikov teh vozil niti ne uporablja v tako ekstremnih razmerah, kot smo jih preizkusili mi danes. In ni namen, da najdemo najboljšega, temveč da primerjamo njihove lastnosti in odkrijemo prednosti ter morda tudi kakšne slabosti oziroma minusi. Med kupci so tudi podjetja, ki kupujejo ta vozila za delo, na primer gozdarji, gradbena podjetja ali pa kakšne prostočasovne dejavnosti, da izkoristijo prostor. Ampak drugače pa prevladujejo kar kupci, ki si takšno vozilo želijo in ga kupijo dobesedno za lastno veselje in užitek. Mislim, da ima ravno za to vrsto kupcev, ki kupujejo zaradi veselja in užitka, tako rekoč ta vozila, ima v ponudbi tudi Raptorja, ki je malce bolj opremljen, drugačen, športen in nikakor ni delovni stroj. Ssangyong Muso Grand je mogoče v tokratni druščini najmanj terenski, vsaj za pogledat, najmanj robusten, je pa najdaljši, 5,4 metra je dolg. Obstaja še krajši, brez oznake Grand, ampak pri nas itak ni na voljo. Tudi z nosilnostjo na duši, 1140 kg je, torej je tole lahko očitno najboljši predstavnik, če morate res vedno peljati težke tovore. Motor je 2,2 litrski, 148 kW moči. Nosilnost je torej impresivna, terenske vrline pa malo manj, ker je odtal oddaljen samo 22 cm in tudi podatek o globini vode, skozi katero lahko brede, fajn skrivajo, enega sem našel in je 35 cm. Če je pravilen, je to bistveno manj od ostalih. Tudi cena je med najbolj ugodnimi, 37 evrov in naprej. Tukaj noter je precej plastičen, kar ni nujno slabo, ker se takšne elemente potem lažje obriše in pri takšnih delovnih strojih je to tudi v bistvu zelo pomembno. Ampak mislim, da je Toyota s svojim Hiluxom v tem pogledu še boljša. Mislim, Hilux je res sinonim za robustnost. Poleg 2,4 litrskega motorja s 110 kW moči, ki ga izberite, če res ne potrebujete več, je na voljo še 2,8 litrski 150 kW moči oziroma z 204 konjički in tega priporočam. Poganja tudi ta Hilux. 1025 kg je nosilnost, najbolj impresiven GR Sport je od tal bojda oddaljen kar 30 cm in s tem posekal v bistvu vse ostale, predvsem pa Hilux zna plezati po terenu kot kakšna koza. Edino voda ne sme biti globja od 70 cm. Ostali podatki so na zaslonu, povem še ceno, od 38 jurjev naprej, kar pomeni, da je tudi cenovno precej impresiven. Preden se dejansko lotim zadnjega avtomobila, mogoče malo več o Hiluxu, da boste vedeli, za koga je najbolj primeren. Tole je poltovornjak za tiste, ki potrebujete res dober terenski stroj, fajn je oddaljen tudi od tal, notranjost je sicer moderna, ampak celotna notranjost je izdelana z mislijo, da bo zdržala 100 let. Vse skupaj se mi zdi, da se lahko kar obriše, odporno je na praske, to je tak pravi delovni stroj. Ok, še Volkswagen Amarok. Ta si veliko komponent deli z Rangerjem, ker sta plod skupnega sodelovanja. Pohvaliti moram, da je na voljo z veliko različnimi opremami, tudi takimi precej bogatimi, da potem dobro izgleda, ker tiste osnovne različice mi niso posebej všeč. Tudi motori so enaki kot pri Rangerju, torej dva 2-litrska dizla in en 3-litrski 6-valni, tega vozim zdaj. Nosilnost je do 1113 kg, 80 cm je lahko najbolj globoka voda, kar je bistveno več kot pol metra prejšnje generacije, od tal pa je oddaljen 23,7 cm. Spet, ostale podatke najdete na zaslonu, moram pa oba s Fordom pohvaliti glede notranjosti, mogoče Amaroka še celo malenkost bolj, ker je res modern in fir znotraj, ampak to pomeni tudi manj terensko nastrojenje. Ok, zaključek. Po motorjih, zmogljivostih in terenskih lastnostih so si v bistvu precej podobni. Razlika je seveda v ceni, Amarok recimo stane vsaj 49 tisoč evrov, se pozna, da je nov in svež. Zavoziti moram kar tako povedati, da mi je najbolj prijeten Ranger Raptor, nič presenetljivega, ker ima v bistvu drugačno vzmetenje, manjšo nosilnost in je posledično bolj udoben. Za vsak dan terensko obremenjevati bi pa izbral Hilux, pa še cena je zelo dobra. Se mi zdi, da je tole en tak pick-up, ki obvlada vse. Kot en Jože, vsestranski hišnik, zamenja streho, spuca kuhinjo, zamenja olje, ni problema.
Zdaj pa, da ne boste rekli, da se cel dan samo vozimo okrog in svinjamo po naravi, še ena dobra stvar. Lansko leto je bil na Potoški gori nad predvorom močan požar, ki je precej poškodoval naravo in gasilci ter reševalci so imeli takrat res težko delo. Zato gremo zdaj gor s temi avtomobili pa posediti kakšno smrekco na novo. Pa ker vem, da vas zanima, porabe poltovornjakov so bile ob natovorjenosti skoraj enake. Največja razlika med praznim in polnim vozilom je bila liter v porabi. Tudi ni hudo, a ne? S kakšnimi vozili ste takrat na Potoški gori gasili? Torej, najbolj upoštevo so prišla vozila na 4x4 pogon, se pravi zaradi samih terenskih zmogljivosti teh vozil. Res smo šli v strm teren, težko dostopen teren, ceste so bile takrat še slabše prevozne kot recimo danes, tako da upoštevo so prišla edino tovrstna vozila, tako pick-up vozila kot tudi večja vozila, tovornaki, se pravi s cisternami na 4-kolesni pogon. Praktično vse, kar ni bilo 4-kolesnega pogona, smo dejansko pustili v dolini in šli v hrib samo z tovrstnimi vozili. Ja, pick-up veliko krat pride prav, zaradi samih terenskih zmogljivosti teh vozil, zaradi same vlečne moči tega vozila, predvsem pa zaradi same nadgradnje. Se pravi, trenutno imamo na tej nadgradni modul za gozdne požare. Te modele lahko tudi poljubno potem menjamo in dejansko na tem požaru, na Potoški gori, smo dejansko uporabili modul za gašenje v naravnem okolju. Naše posredovanje tukaj v Kranju in širšo okolice zajema tudi nekaj manjših hribov, tako Sveti Jakob, Sveti Jošt in tam veliko krat potrebujemo te terenske zmogljivosti, katere pa to vrstna vozila zagotovo imajo. In tukaj nam veliko krat odtehtajo, da še bližje same mestne nesreče pridemo in pa tudi samo posredovanje je potem hitrejše in pa lažje. Dejansko pogorišče točno nismo znali še oceniti, je pa preko 100 hektarov izvedenega čistega sečišča. Nekaj je pa ostalo pač predvsem zaradi zavarovanja brežine pa zaradi živali. Ja, skratka, sprožen je bil regijski državni načrt in kasneje tudi državni in podlagi tega je bilo v bistvu prožena širša Gorenjska, tako da v bistvu so prišla vsi prostovoljna gasilska društva, tudi razpoložljive kapacitete brigad in s tem, da smo v bistvu za dost vode vozili tukaj gor. Oskrbovali gasilce, da so dejansko po tem zahtevnem terenu lahko lezali pa naredili pač nek učinek. Ja, vsa zadeva je trajala 3 dni, potem pa nas je razveselil dež. In? A je bilo kaj posebnega na testu? Niti ne posebnega. Smo pa veliko stvari ugotovili. Recimo, da se je daleč najbolj posedil Raptor zadaj, ko smo nam ga dali 600 kg tovora, ostali niti ne. In tudi razlike v porabi ni bilo prav velike med praznimi pa natovorenimi pick-upi. Kaj to pomeni? Koliko je bila razlika? 1 liter. Recimo 10, prej pa 11 liter.